Spoštovani, pričenjamo 29. sejo občinskega sveta občine Mislinje v mandatu 2018-2022. Prisrčen pozdrav vam, spoštovane občanke in občani, ki nas spremljate preko malih zaslonov. Prisrčen pozdrav svetnicam, svetnikom, poročevalcem, gospe Emi Vrtačnik, preizkušeni državni notranji revizorki Loris DOO, Silvi Globačnik, predsednici nadzornega odbora, sodelavcem iz občinske uprave, predstavnikom medijem in vsem prisotnim tukaj v dvorani. Na seji je prisotnih 13 svetnikov, eden svetnik se je opravičil. S tem je zagotovljena sklepčnost seje in občinski svet lahko veljavno odloča. Uvodoma bomo obravnavali zapisnik 28. redne seje občinskega sveta občine Mislinja, ki je potekala 2.6.2022 in tretje izredne seje občinskega sveta občine Mislinja, ki je bila 22.7.2022. Želi kdo o predlogih zapisnikov razpravljati? Če ne, dajem na glasovanje zapisnik 28. redne seje občinskega sveta Mislinja. Glasujemo, kdo je za? Vsi za. Dajem na glasovanje še zapisnik tretje izredne seje občinskega sveta občine Mislinja. Glasujemo. Vsi soglasno. Hvala. Z vabili ste prejeli dnevni red dnevnega reda. Zaradi nekaterih nejasnosti oziroma dodatnih predlogov sprememb predlagam, da se prvotno predlaga na tretjo točko dnevnega reda obravnava in sklepanje o predlogu odloka o spremembah in dopolnitev odloka o razglasitvi kulturnih spomenikov lokalnega pomena na območju občine Mislinja umakne z dnevnega reda. Predlagano pa je tudi, da se na dnevni red dodatno uvrsti še obravnava prošnje za enkratno solidarnostno pomoč družini, ki se je znašla v hudi stiski. Želi kdo razpravljati o predlogu dopolnitev dnevnega reda oziroma ima kakšen dopolnjen predlog? Če ne, dajem na glasovanje predlog dopolnjenega dnevnega reda. In sicer prva točka, seznanitev za revizijskim poročilom o poslovanju občine Mislinja za leto 2021. Druga točka, izvedba volilnih opravil za volitve v državni svet 2022. 1:1 volitve predstavnika v volilno telo za volitve predstavnikov lokalnih interesov elektorja in 1:2 volitve kandidata za člane državnega sveta. Točka 3. Obravnava in sklepanje o predlogu odloka o drugi spremembi odloka o proračunu občine Mislinja za leto 2022. 4. točka. Seznanitev s poročilem o izvrševanju proračuna občine Mislinja v obdobju od 1.1.2022 do 30.6.2022. 5. točka. Seznanitev s poročilom o delu nadzornega odbora občine Mislinja v letu 2022 ter poročilom o delu nadzornega odbora občine Mislinja v mandatu 2018 do 2022. 6. točka, obravnava in sklepa na predlogu sklepa o ukinitvi javnega dobra na nepremičninah. 7. točka, obravnava in sklepa na predlogu za dodelitev enkratne solidarnostne pomoči. In 8. točka, vprašanje in pobudo članov občinskega sveta. Glasujemo za ta dnevni red. Dnevni red je soglasno sprejet. Smo pri točki 1. Seznanitev z revizijskim poročilom o poslovanju občine Mislinja za leto 2021. V skladu s 100. členom zakona o javnih financah mora predstojnik neposrednega in posrednega uporabnika za vzpostavitev in delovanje ustreznega sistema finančnega poslovanja in kontrol ter notranje revizije izvesti revidiranje poslovanja. Postopek je izvedlo podjetje Loris DOO. Upravila jo je preizkušena državna notranja revizorka Ema Vrtačnik, magistrica poslovnih ved. Prosim, gospod revizorko Ema Vrtačnik, da poda obrazložitev. Pozdravljeni. Opravili smo notranjo revizijo občine Mislinja za leto 2021. Skladno z revizijskim načrtom smo pregledali naslednje proračunske postavke. Vaško jedro Šentilj, sanacijo lokalnih cest na območju občine,
sanacijo obzidja svetega Vida v Završah. Notranja revizija je poleg pregleda proračunskih postavk zajemala tudi pregled sofinanciranja knjižnice Ksaverja Meška Slovengradec. Notranjo revizijo smo vršili na podlago na ključno izbranih vzorcev. Dokumentacijo smo od zaposlenih na občini prejemali hitro, bila pa je popolna in urejena. Pri notranji reviziji smo prišli do naslednjih ugotovitev. Za Vaško jedro Šentilj in obe sanaciji so bile izvedena javna naročila v skladu z zakonodajo. Za Vaško jedro Šentilj in sanacijo lokalnih cest na območju občine sta bile izvedena javna naročila z objavo na portalu javnih naročil, za sanacijo obzidja svetega Vida v Završah pa je bilo izvedeno evidenčno javno naročilo. V vseh treh pregledanih primerih so bili izbrani najugodnejši ponudniki, s katerimi so bile podpisane gradbene pogodbe in aneksi. Zaračunane storitve so bile v skladu s pogodbo oziroma aneksi. Vse končne situacije so bile potrjene od gradbenih nadzornikov. V nobenem primeru uporabljena sredstva na posamezni proračunski postavki niso presegle veljavnega proračuna. In še sofinanciranje knjižnice Ksaverja Meška Slovengradec. Občina Mislinja knjižnici sredstva za redno dejavnost nakazuje v dvanajstinah. Vsak mesec po 7143 evrov, kar na leto znaša 85711 evrov. Sredstva za redno dejavnost knjižnica porabi za stroške plač in drugih izdatkov zaposlenih. Pregledali pa smo tudi zahtevka za sredstva, ki jih občina nakazuje knjižnici za delovanje enote Mislinja in sredstva za nakup knjig. Na podlagi pregledanega vzorca lahko podamo mnenje, da je občina knjižnici nakazala sredstva v ustreznih zneskih glede na veljavni proračun in sklenjeno pogodbo. Knjižnica pa je prejeta sredstva porabila namensko in skladno s pogodbo. Pri notranji reviziji nepravilnosti nismo zaznali, zato lahko podamo mnenje, da so notranje kontrole na pregledanih področjih vzpostavljene in da delujejo učinkovito. Zato je z moje strani vse. Hvala lepa. To tematiko so obravnavali tudi odbori občinskega sveta, in sicer odbor za javne finance, odbor za gospodarstvo in gospodarsko infrastrukturo, odbor za negospodarske dejavnosti ter odbor za okolje in prostor. Prosim predsednico odbora za negospodarske dejavnosti, gospod Petro Pantan Andres, ki je vodila skupno sejo odboru, da poda stališče odboru. Dobar dan, sem skupaj tudi v mojem imenu. Na skupni seji odborov razprave ni bilo, zato so člani odborov soglasno sprejeli naslednji sklep. Odbor za javne finance, odbor za okolje in prostor, odbor za gospodarske dejavnosti in gospodarsko infrastrukturo ter odbor za negospodarske dejavnosti predlagajo občinskemu svetu, da se seznani z revizijskim poročilom o poslovanju občine Mislinja za leto 2021. Hvala. Hvala lepa. Želi morda kdo razpravljati? Ne. Dajem na glasovanje predlog sklepa, in sicer občinski svet občine Mislinja se seznani z revizijskim poročilom o poslovanju občine Mislinja za leto 2021. Glasujemo. Hvala vsi za. Sedaj bi pa prosil gospoda podžupana občine Mislinja Jaka Šilaka, da prevzame vodene druge točke dnevnega reda zaradi nasprotja interesov, in prosim, Jaka, da prevzameš, jaz se pa v tem času tudi umikam. Župan, hvala. Prvo en lep pozdrav vsem svetnikom in svetnicam, občankam in občanom. Prišel bi na drugo točko, izvedba volilnih opravil za volitve v državni svet 2022. 2/1 volitve predstavnika v volilno telo za volitve predstavnika lokalnih interesov elektorja in 2 volitve kandidata za člana državnega sveta. V skladu z zakonom o državnem svetu se sklepom DVK številka 041115/2002-7 z dne 30.8.2022 mora občinski svet občine Mislinja izvoliti enega elektorja. Vkolikor pa je prejel ustrezno kandidaturo za člana državnega sveta, pa izvoli tudi kandidata za člana državnega sveta, predstavnika lokalnih interesov. Kandidate za elektorja lahko predlaga skupina najmanj 3 članov občinskega sveta, prav tako kandidata za člana državnega sveta.
Komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja je do roka prejela dva predloga za kandidata za elektorja in en predlog za kandidata za člana državnega sveta. Kandidata za elektorja sta Marko Tošak, Šentilj pod Turjakom 81A, Mislinja in Aleš Založnik ob Gozdu 8, Mislinja. Kandidata za člana državnega sveta pa Bojan Borovnik, Kozjak 31, Mislinja. Kandidata za elektorja sta pred samo sejo občinskega sveta obvestila občinsko upravo, da se izločata iz postopka, zato pri samem glasovanju ne bosta prisotna. To bi prosil tudi, če se za toliko omakneta. V skladu z 49. členom poslovnika občinskega sveta občine Mislinja tajno glasovanje vodi in ugotavlja izide tričlanska komisija, ki jo vodi predsedujoči. Dva člana določi občinski svet na predlog predsedujočega, zato dajem na glasovanje predlog članov komisije. Občinski svet občina Mislinja imenuje komisijo za izvedbo glasovanja v naslednji sestavi. Jerneja Smunkar, predsednica, Petra Andrejc, Pantner, članica, ter Nina Fras, članica. Glasujemo, kdo je za takšno? Soglasno sprejeto. Na podlagi predhodnega postopka v skladu s pravili za izvolitev predstavnikov v volilno telo za volitve člana državnega sveta ter za določitev kandidata za člane državnega sveta sta bila za elektorja predlagana kandidata Marko Tošak in Aleš Založnik. Je bil za kandidata za člana državnega sveta predlagan Bojan Borovnik. Kandidature so bile pravilno vložene, kandidate se voli s tajnim glasovanjem. Prosim svetnike, da prevzamejo glasovnice pri komisiji, za glasovanje pa določam 10 minut.
niso vas oglasili. Smo vsi prisotni, lahko so prisotni tudi kandidati, ker je v bistvu so volitve končane. Ugotavljam, da je bilo razdeljenih 11 glasovnic, oddanih je bilo 11 glasovnic, veljavnih je bilo 11 glasovnic, torej nobena neveljavna. Kandidat za elektorja Aleš Založnik je dobil 9 glasov, kandidat Marko Tušak pa 2 glasova. Kandidat za člana državnega sveta Bojan Baronik je dobil 11 glasov. Kot predsedujoči ugotavljam, da je na podlagi določbe 6. člena pravil za izvolitev predstavnikov v volilno telo za volitve
člana državnega sveta ter za določitev kandidata za člana državnega sveta izvoljen za elektorja Aleš Založnik ob gozdu 8-2382 Mislinja, rojen 16.6.76. Nadalje ugotavljam, da je na podlagi istih določb pravil izvoljen za kandidata za člana državnega sveta Bojan Borovnik, Kozjak 31-2382 Mislinja, rojen 29.8.1964. Obema kandidatoma iskreno čestitam. Besedo pa predajam županu. Hvala lepa. Smo pri točki 3, sicer obravnava in sklepanje predlogu odloka o drugi spremembi odloka o proračunu občine Mislinja za leto 2022. Proračun občine Mislinja za leto 2022 je bil sprejet na 24. seji občinskega sveta in objavljen v uradnem glasilu slovenskih občin številka 64/2021. Prvi rebalans pa na 28. seji občinskega sveta dne 2.6.2022 in objavljen v uradnem glasilu slovenskih občin številka 25/2022. Od sprejetja proračuna in rebalansa 1 občine Mislinja pa do priprave rebalansa 2 je prišlo do vrednostnih sprememb, tako na strani prihodkov kot na strani odhodkov. Spremembe so pogojene z najnovejšimi podatki in realizaciji januar-september 2022. Največje spremembe so na postavkah za rekonstrukcijo prostorov za zdravstveno postajo Mislinja, saj bo investicija se zaključila v naslednjem letu na postavki odprava posledic neurja, kjer se povečuje vrednost odhodkov za sanacijo 2 cest, za katere bo občina prejela sofinancerska sredstva s strani države, saj sta pogodbi že podpisani in sicer za sofinanciranje sanacij lokalne ceste Šentlenar, Krenka, Šentil, most Pohorska cesta v višini 469.183 evra ter sanacije lokalne ceste Zgornje Dolže, Jelovska seča, Turičnik v višini 342.000 evrov. Skupna vrednost za izvedbo omenjenih investicij je predvidena v višini okoli 1 milijon evra. Izvzema se postavka sofinancirane ureditve državne ceste oziroma krožišča v Šentlenartu, saj se investicija ne bo pričela v letošnjem letu. Določene postavke, kot so stroški za zadrževanje objektov v lasti občine, se višajo glede na 9-mesečno realizacijo, ki je višja od planirane, predvsem zaradi dviga cen energentov. Prav tako se višajo nekatere postavke v programu sociala, saj je vedno več občanov, ki so upravičeni do subvencioniranja teh storitev, predvsem pa za subvencioniranje najemnin ter sofinanciranje pomoči družini na domu. Določene spremembe in sicer povišene na postavki prenova in prezračevanje kuhinje osnovna šola Mislinje ter posledično višene zadolževanje občine pa je občinski svet že obravnaval na zadnji izredni seji in se sedaj samo vnaša v predlog rebalansa številka 2. Bi pa poudaril, da se bo občina ne glede na oblikovano višino zadolževanja zadolžila samo do višine, ki bo nujno potrebna za izvedbo vseh investicij planiranih v tem rebalansu. Naj pa še prosim gospod računovodinjo Lidijo Kanovnik, da predstavi finančno konstrukcijo prihodkov in odhodkov proračuna. Lepo pozdravljeni, spoštovani občani, občanke in pa svetniki in svetnice. V rebalansu 1 oziroma v veljavnem proračunu občine Mislinja za leto 2022, kateri je bilo oblikovano polletnem poročilu, so bili načrtovani prihodki v višini 6.923.000 evrov, v tem predlogu rebalansa pa znašajo 6.849.000 evrov in so v bistvu za 1,1% nižji. Na strani prihodkov se spreminjajo tisti, ki niso bili znani, pa so bili znani pavšalni zneski in pa glede, kot je že prej omenil župan, glede na 9-mesečno realizacijo. Kar se tiče davčnih prihodkov, se v bistvu spreminjajo glede na realizacijo in sicer davki na dediščino in darila, potem davki na promet nepremičnin in pa prihodki iz naslova pristojbine za vzdrževanje gozdnih cest. Pri nedavčnih prihodkih se v bistvu prihodki iz naslova deležbe na dobičku
se glede na planirano sofinanciranje ureditve prostorov za zdravstveno postajo Mislinja strani zdravstvenega doma Slovenjgrada zmanjšujejo na 72.500 evrov, vse se bo investicija, kot je bilo že imenjeno, zaključila v letu 2023 in se del teh prihodkov bo tudi potem prineslo v naslednje leto. Nekaj malega se povečuje glede na realizacijo tudi prihodki iz naslova upravnih taks. Pri kapitalskih prihodkih se manjšajo v bistvu prihodki iz naslova prodaje stavbnih zemljišč in sicer usklajuje se z načrtom prodaje, ki je pa sestavni del tega rebalansa. Dodajajo se prihodki iz naslova prejetih donacij, se v rebalansu 1 niso bili planirani, v bistvu pa jih občina prejela v višini 9.000 evrov, v bistvu so to namenski prihodki in se bodo namenjali za pokrivanje stroškov izvedbe občinskega praznika. Tudi na strani transfernih prihodkov so predvidene spremembe in sicer iz prejetih sredstev iz državnega proračuna za investicije, sicer se v kumulativi nižajo, drugače pa se predvidene spremembe pri planiranih sredstvih za sofinanciranje ureditev vrtca, oddelku vrtca, saj je bilo najprej planirano, da dobimo občina ta sredstva v 2 letih, sedaj bo to dobila v letošnjem letu. Potem višajo se tudi ta sofinancerska sredstva, ki bo občina prejela za sanacijo po naravnih nesrečah in pa niža pa se v bistvu oziroma prerazporejajo se prihodki iz občinskih, iz državnega proračuna iz sredstev Evropske unije, kajti prvotno pri rebalansu 1 so bile planirane na napačnem kontu. Potem dodajo pa se tudi sredstva iz občinskih proračunov za investicije in sicer je mestna občina Velenje namenila naši občini 10.000 evrov za kot pomoč po neurju v mesecu juniju. Kar se tiče odhodkov, so bili v rebalansu oziroma veljavnem proračunu planirani v višini 7.970.000 evrov, v tem predlogu rebalansa 2 pa se višajo na 8.128.000, se pravi za 2% se višajo. Prav tako je bilo to, v bistvu so se postavke usklajevale glede na 9-mesečno realizacijo in pa ker je bilo pač ugotovljeno, da za izvedbo posamezne investicije ne bo, postavka ne bo oblikovana, ni oblikovana v zadostni višini. Tako da se, kar se tiče tekočih odhodkov, se povečujejo planirana sredstva na postavkah občinske prireditve ob občinskem prazniku, potem del sredstva za pokrivanje tega povečanja je tudi na strani prihodkov, kot sem že prej omenila. Nadalje se povečuje tudi sredstva na postavkah izdaja občinskega glasila, potem materialni stroški in pa tekoče vzdrževanje upravnih prostorov, prav zaradi tega dviga cen energentov, kot je že prej tudi župan omenil. Potem komunalno opremljanje stavbnih zemljišč, postavka se viša notarski stroški za vpis v zemljiško knjigo, potem tudi vzdrževanje dvorane Lopa in centra za zdravje. Kar se tiče tekočih transferov, se v bistvu na novo dodaja postavka na osnovi sklepa Koroške regije in sicer za nakup opreme v razvojni ambulanti bolnice. Potem povečujejo se postavke plačilo dejavne z druge vrtce izven občine, potem regresiranje prevozov v šolo, sofinanciranje pomoči na domu, subvencioniranje najemnin za stanovanja in pa sofinanciranje cen komunalnih storitev. Na strani investicijskih odhodkov se povečujejo v bistvu postavke na kup zemljišč, potem kulturni hram Mislinja, vzdrževanje in rekonstrukcija voznih cest, potem ta proračunska rezerva za odpravo posledic neurja, postavka izgradnje mostu in rekonstrukcija lokalne ceste na Pohorski cesti se izjema in se sredstva prenašajo na postavko odprava posledic neurja. Potem izjema se postavka za sofinanciranje ureditve krožišča v Šentlini na Štu. Viša pa se postavka prenova in prezračevanje osnovne šole glede na že sprejeti svet občinskega sveta, sklep občinskega sveta za to sanacijo prenova in prezračevanje kuhinje. In se zdaj v bistvu samo vnaša v rebalans. Kar se pa tiče investicijskih transferjev, pa se s tem rebalancom, mislim, niso predvidene spremembe. Predlog rebalansa prav tako predvideva zadolževanje in sicer v višini 1.460.000 evrov, katero višino je že tudi potrdil občinski svet in se sedaj samo vnaša v ta
predlog rebalansa, potem predlog tudi predvideva za odplačilo najetih kreditov sredstva v višini 220 tisoč evrov, potem za povečanje kapitalskih deležev in sicer predvidena dokapitalizacija podjetja Kocerov v višini 74 tisoč evrov, tako da razlika odhodkov skupaj z odplačilom dolga nad prihodki skupaj z zadrževanjem je tem drugem rebalansu predvidena v višini 113 tisoč evrov in se bo v celoti pokrivala iz pozitivnega stanja sredstev preteklih let. Tako da je ta predlog uravnotežen in pa glede na spremembo na prihodkovni in odhodkovni strani se potem spreminja tudi načrt razvojnih programov, da je pač vrednostno usklajen s splošnim in pa posebnim delom. Sestavni del tega rebalansa je tudi obrazložitev vseh treh delov, potem sprememba načrta ravnanja s stvarnim premoženjem ter prikaz odhodkov po funkcionalni klasifikaciji. Hvala. Hvala lepa. To tematiko so obravnavali tudi odbori občinskega sveta. Sedaj bi poprosil predsednico odbora za negospodarske dejavnice, da poda stališče odboru. Hvala lepa. Po končani razpravi smo člani odborov z enim glasom proti sprejeli naslednji sklep. Odbor za javne finance, odbor za gospodarske dejavnosti in gospodarsko infrastrukturo, odbor za okolje in prostor, odbor za negospodarske dejavnosti predlagajo občinskemu svetu, da sprejme druge spremembe in dopolnitve odloka o proračunu občine Mislinja za leto 2022 in druge spremembe načrta ravnanja stvarnim premoženjem občine Mislinja za leto 2022. Hvala. Hvala lepa. Želi kdo razpravljati? Gospod Tušak, Marko. Hvala za besedo. Župan, predlagam, da dobesedno predstavimo tole glasovanje. Minuto predseje dobimo v bistvu tabele. Dogovorjeno je bilo, da dobimo jih z mailom, se pravi v posredo, da bi lahko se doma malo pregledali, ne pa da dobimo tik predseje. Žal, niti pregledati ne moreš, kaj smo dobili. Res. Je par postavk noter takih, ko bi jih lahko rad preveril. 300 tisoč za investicije. Vse tudi je neka tabela. Sam z te tabele ta trenutek med sejo ne moreš preveriti nič. Vse te zadeve imate v poročilu, v, če grete v prejšnjem gradivu, je vse tu noter že napisano. Ja, je. Ne moreš pa preveriti. Proračun za 22, rebalans 1, pa rebalans 2. Tako se gleda proračun za moje delanje. No? Se ni važno to. Jaz mislim, da to je zelo nefer. Da dobimo minuto pred sejo gradivo za odločenje o tem, da ne potrdimo v bistvu proračun rebalansa za leto 2022, spravi drugega rebalansa. Enostavno, malo je, ne vem, mimo standardom rekel. Še enkrat podarjam, vse te zadeve so že v tem gradivu, ko ste že dobili prej, ne? Jo, res je. Samo ne vemo, ki so bile pa pred v rebalansu 1. Rebalans 2, oziroma rebalans začeti proračuna za 22. Prosim, gospod Lidijo Kanovnik, da obrazložiš to, pa malo bolj glasno, ker zelo slabo slišimo. Na seji odborov so v bistvu svetniki oziroma člani odborov želeli, da se pove, kaj je na konto 4208. To so v bistvu vsi odhodki, ki se namenjajo za pri investicijah, za nadzor, za projektno dokumentacijo. In v bistvu so tu samo planirani zneski. To niso še zdaj realizirani dejansko. Kako bo znov, ker mi, jaz lahko potem pri zaključnem računu na postavki imam planirane konte in za novo ugradnje in za rekonstrukcijo in mes je tudi za nadzor, se pravi ta konto 4208. In potem pri zaključnem računu se dejansko vidi, koliko je občina namenjala za ta sredstva. Tu so pa zdaj neki pavšalni zneski, ker jih ne moreš planirati v višini, ki pa potem bojo tudi realizirani. Ne? Ampak v kumulativi se gleda investicija in potem niko se pri zaključnem računu, jaz lahko to delam prerazporeditve med temi konti. Tako da ti zneski so zdaj samo neki pavšalni predvideni, ni pa to realizacija. A ne, so pa, je pa ta tabela narejena je izvleček iz posebnega dela. Iz vseh postavk, kjer je konto ta 4208, se pravi investicije.
Hvala. Lejte, tule imamo skupno vrednost študije o izvedljivosti projektov, projektna dokumentacija, nadzor in investicijski inženiring 306 tisoč, se pravi ocenjene vrednosti. Spod so 4 postavke, v podrobnem delu imamo še bolj raztrančirano mreko, hkrati pa niti ne vemo, kaj dobimo za ta denar. Ne vem. Ker, kaj piše pa, če gremo eno podstavko spet naprej, se pravi, spet piše stroški v študiju izvedljivosti projektu, projektna dokumentacija, nadzor investicijski inženir. Isto piše. Pa dobimo to, ter to je pa več dobesedno stvari. Recimo, pa bom kar začel s tole postavko. Opremljanje, komunalno opremljanje stavbnih zemljišč. Prvo računo je bilo 5000, namenjeno za EKM 32 tisoč. Indeks je 640. To je se pravi 640% povečan. Jaz bi se želel vedeti, kam za ta denar naredili. Kam gre ta denar, kam je to namenjeno. Drugo, kar je, notar je tudi v bistvu nakup stanovanj. Na seji, kateri sem bil tudi sam prisoten, je bilo prvo mnenje, da se ne kupi nobeno stanovanje. Sedaj vidim, da sta ostala oba dva stanovanja not, ne vem od kdaj. Dogovor je bil samo manjšo, 30,5 kvadratno stanovanje garsonjero za občanko, ki je v hudi stiski, pa da je treba pač pomagati pri tej občanki, da se ji stanovanski problem reši. Za drugo stanovanje mi nikoli nismo dali vsi soglasje. Nikoli vsi. Vemo vsi, da je bil celo predlog za nobenega, ampak da je močko za cela pa volk sit, smo se odločili, da mu kupili vse tole, kar je najbolj nujno. Teh 130 tisoč evrov pa bi bolj smotrno bilo, da jih res predstavimo v nove načrte, ki smo jih sedaj v bistvu lahko začeli realizirati. Lejte, eno leto že imamo kupljeno zemljišče za nov vrtec. Na tem projektu še do zdaj nismo naredili nič. Pazite, nič nočem. Hvala Bogu, da smo danes otvorili nove prostore za dva oddelka v vrtcu, mislim. Samo je potrebno, treba še nekaj druga je vedeti. Prostorskimi načrti umeščenje vrtca, idejnina zasnova, še potem so v bistvu projekti, ki je še izvedba. Mene je spet strah, da se bo zgodila ena in preprosta zadeva, pripeljala bo vlak mimo, mi pa ne imeli spet ne vstopnice. Eno leto smo že zgubili na tem projektu, pa nismo naredili, da se daj nič. Res je, zemljišče smo pridobili. Je velik uspeh. Dor si tega ne zaveda, sploh ne ve, kaj danes dobiti zemljišče, kjer je možno postaviti, sploh pa tako objekt, kot je vrtec. Je pa treba to aktivno naprej sodelovati. Star vrtec je dotrajen, to vsi vemo, ni treba poudarjati, ampak za novega je pač treba dati plan, prioritetni plan. Bolj ko pa vse drugo je skoraj tale vrtec aktualen oziroma potreben. Sledeča zadeva bi še pa predlagal. Vemo, da imamo tudi kasneje točko, kjer se zdaj je razgrnil nek OPPN za moče bivše cigance. Tam noter verjetno vidimo se spet neke postavke, za katere smo namenili denar v proračunu za leto 22 tisoč, mislim za 22, da ni bilo to nič planiranega, nič. Planirali smo nekaj druga, ok, se je zgodil moment, ko smo pridobili to zemljišče z bodočim soinvestitorjem verjetno. Kolikor ste mi na seji pojasnili, je to on soolasnik, mi rekel, zdaj parcele, ni še razdeljena, kolikor vem. V bistvu je on soinvestitor v naš nov prostorski načrt, podrobni prostorski načrt za to območje, pa me zanima, koliko ste vi stroške razdelili z njim. To nikjer nič ne piše. Imamo pogodbo z njim. Seveda imam. Z Zoomom.
Zumom, ja, zumom. Pa z njim, pa z on, z zumom. On ima eno četrtino, mi imamo pa tri četrtino, tako kot je zemljišče. Se pravi, da je ločeno? Ločeno. Ok. Do zdaj niste tega povedali? Zanč sem povedal, zanč sem na odborih to jasno in glasno povedal. In tudi zapisnika mislim, da piše to. Lejte, čisto enostavno, ne. Tale nakup drugega stanovanja za mene je čisto izsilen, dogovor ni bil, mi smo skoraj vsi svetniki, skoraj nismo mi vsi, ampak skoraj vsi smo bili takrat na prisotni, pa smo se to dogovorili. Zdaj, če se je zgodilo, se je zgodilo, obrnali zadeve več, ne bomo verjetno, je pa dejstvo, da bi denar lahko namenili, ker ste si omenili, koliko potrebna so v bistvu stanovanja v območje, ki se je zdaj pridobilo. Jaz pa ne zato... A ste končali? Ne. No, prosim. Ker vem, da so volitve, pa ne, nisem zaradi tega tu. Problem je, skačemo iz enega konca na drug konc. Vem, da je problem mogoč kaka študija, ne vem, poreče mislinje, jaz zdaj mislim, da je rešeno. Imamo to študijo. Zdaj pa mislim, da že 2-3 leta se izvaja, pa bi moglo biti znano marsikaj. Znano je toliko, da moramo dvigniti most čez reko mislinje, ki sem pa tudi že vam povedal, da delamo novi projekt in projekt je narejen. Pa še nekaj, zmotilo me je to, če se v bistvu sprema tele podrobne občinski plani, pa ne, bom pustil, vse bomo prišli do točke, ko bomo v bistvu obravnavali izuzetje javnega dobra. Hvala. Kar se tiče vrtca, ne vem, a ne razumete, da ne moramo prehitevati. Mi niti nimamo še OPN-ja in v spremembi je OPN in ko bo OPN sprejet, bomo lahko šele mi začeli z idejnimi projekti oziroma z projekti, da bo lahko vrtec tam stal. To sem tudi, vsi smo se o tem pogovarjali, sem tudi jasno in glasno povedal. In je bilo nemogoče, da mi zdaj nekaj naročujemo, če še nimamo niti zemljišča pripravljenega, da bi lahko vrtec stal. Mi imamo neko idejno zasnovo, sem to ni nič. Ne. Zato ne moremo niti še delati, ko bo to sprejeto, ko se pravi OPN spreme, bomo lahko začeli z projektom. Tu sem tudi danes na otvoriti vrtca, jaz sem zelo srečen, smo ta dva oddelka odprli in se vam zahvaljujem, da ste podprli ta projekt, ki so polovico, več kot polovico dobili iz državnega sredstva. Kar se tiče stanovanja, res je bilo govora, da še lahko rečem, gospod Rupnik se ni strinjal, pa smo se potem, jaz sem rekel, najprej nujno rabimo stanovanje za mlade, pa ne samo za mlade, mi nujno rabimo stanovanje za naše občanke. Mi imamo lestvico zelo, ne vem koliko jih, ko jih na čakalni, čakalna lista. Mi stanovanje še rabimo v tem trenutku, zdaj bi jih rabili, pa za mlade ali za kakorkoli, še najmanj 10. To sem rekel, je res zelo malo. To, ki je čakajočih, ki čakajo, ki rabijo stanovanje. In ravno v tem smo se pogovarjali in tudi gospoda Robnika sem s tem prepričal, da mi rabimo stanovanje. In nismo se pogovarjali samo za eno, daj vi svetniki povedete, mi smo rekli, če ne bi jaz mogel takoj tudi postavko znižati, ki je tudi ostala, mislim, da je na pametna, ne vem, 180 tisoč evrov v proračunu. In je ostala takrat ta postavka noter. Bilo je pa res govora iz strani, da naj stanovanj ne bi kupili. Mi bi mogli kupiti še najmanj 10 stanovanj, če bi imeli možnost, ampak jih nimamo. Bilo je tudi dogovora, že smo imeli investitorja, da bi skupaj z investitorjem, seveda tu pred Tušem, da bi se tri stolpiči že gradili. Meni je zelo žal, da se niso zgradili, ker pritiskajo na nas občani in meni je včasih nerodno. Ampak vedno, ko hočeš nekaj narediti, se zaletiš v zid, ker moraš počakati postopke. Tu, ravno na tem področju, smo morali sprojektirati oziroma moramo zgraditi nov most, kateri projekt je že narejen, oziroma še to vodo, ko je nad Tušem gor, moramo speljati, ko smo že tudi zdaj propust naredili, se pravi tu na Pohorski cesti, da bomo to razbremenito naredili in bomo dobili dovoljenje, da bomo lahko te bloke gradili. Tukaj imamo težavo, zakaj še ni stanovanj več, ker bi jih mogli imeti. In jaz sem pripričan, če bi bilo dale 10 stanovanj na voljo, bi bili polne za 1, 2, 3. Mi, naša občina, naši občini primankuje stanovanje. A
A se strinjate ali se ne, jaz ne vem. Ampak vidim, kako ljudje kličejo. Tudi osebno mene, župan, rabimo stanovanje. Meni je najtežje reči, da stanovanj nimamo. Najtežje mi to reči. Čeprav sem se veselil že takrat, ko smo imeli tako daleč, da bo ta projekt zagledal luč sveta, se pravi 30 stolpiček, ki je bilo vsakmo 15 stanovanj, da bi že lahko danes odpirali pa noter dali mlade družine. Jaz bi bil najbolj srečen, pa verjetno tudi vi. Ne? Posebno pa tisti, kateri ta stanovanja rabijo. Ne vem, zakaj daj ta problem nakup teh dveh stanovanj. Premalo smo jih kupili, jaz pravim, da je premalo, ampak več jih tak nimamo, trenutno niti na voljo, da bi odkupili stanovanje za naše občane. Tudi jaz nisem proti nakupu nobenega stanovanja, ampak bolje bi bil denar izkoriščen, če bi dali 180 projekt, 180 tisoč evrov, pa demo stanovanje bi koštet, se pravi 130 tisoč evrov za projekte, ki se bojo izvajali v bodoče na območju, kjer pa verjetno že tam je sprejeto, da, da je zazidalno območje. Še enkrat, ni zazidalno območje, OPN se sprejema, to je zelena površina in ko bomo dobili zeleno luč, gremo takoj projekt. Če za cikonco, še pa tudi je potrebno neka dokumentacija, ravno ta dokumentacija, ko se zdaj dela, tu je tudi ne morem dati projekta, dokler nimamo sploh, a ne, mi moramo narediti razgrnitev tega plana prostorskega načrta in šele potem to mogoče, ko je, jaz ne poznam tako globina in bi prosil Bogdan tebe, da tu obrazloži. No? Lep pozdrav še z moje strani, vsem skupaj. V bistvu ta postopek, ki se zdaj vodi, v bistvu še ni sploh ne uveden postopek sprejemanja občinskega prostorskega načrta, ampak je to samo v bistvu so podlage za pridobitev smernic s strani nosilce urejanja prostora. To še zdaj niti ni osnutek tega dokumenta. Ko bo v bistvu te smernice sprejete, šele potem bo pripravljalec pripravljal tudi sam osnutek dokumenta, na osnovi katerega bo potem izvedena javna razgrnitev in bo imeli možnost tako strokovna javnost kot ostala javnost, da potem tudi občinski svet, da daje pripombe na ta osnutek. Ne. In potem, ko bo jo te pripombe zbrane, se bodo dala na podlagi teh zakonskih usmeritev stališča do teh pobud in pripomb, na osnovi katerega bo potem izdelan predlog občinskega prostorskega načrta. To so pač ti postopki, zato tudi zadeva tako dolgo traja, ne, preden da dobimo mi smernice vseh nosilcev urejanja prostora in potem razgrnitev vse skupaj, tako da to potegne leto dni. To je res hitro, da če uspemo v letu dni en tak dokument spraviti pod streho. Konkretno tu, a ne, v Cigonci, a ne, tu je pač, kot sem že omenil, gre za pridobivanje smernic. In v bistvu dokumentacija, ki je bila dana na spletno stran, ni, ne pomeni razgrnitev občinskega prostorskega načrta, ampak je v bistvu na osnovi tega dostopa do spletne strani občine smo mi pozvali pristojna ministrstva, nosilce urejanja prostora, da na ta dokument podajo smernice. Na osnovi teh smernic pa se bo potem začel tudi pripravljati osnutek podrobnega občinskega prostorskega načrta. Kar se tiče poplavne študije, v bistvu poplavna študija je izdelana. Poplavna študija je izdelana in je v bistvu pokazala določene zadeve, neke omejitve. Če mi damo to, to potem naslednja faza je, da mi damo v revizijo celoten dokument direkciji za vode in v bistvu ta je pokazala, da je pač problem tu, kjer v bistvu imamo mi načrte za gradnjo teh stanovanjskih objektov, da je pač poplavni razred takšen, da trenutno ne omogoča gradnje. Moramo pa v bistvu narediti neke ukrepe, že predhodno, preden da damo v revizijo in te ukrepe vključiti v to študijo, te poplavne karte, da bomo že v štartu znižali poplavni razred in bomo potem lahko nadaljevali s postopkom, ko bomo dali te karte v revizijo na direkcijo za vode v Ljubljano. Zdaj, če damo ta dokument takoj, se v bistvu pozame to stanje in smo zablokirani, dokler ne izvedemo teh ukrepov.
Bistvo je, kot je že župan omenil, je problem ta potok iz strani Semišča od Rutnika priteče proti šolski cesti in potem tudi most Lopan, ki ga je potrebno ustrezno dimenzionirati, da bo propustnost ustrezna. V bistvu smo mi na te projekte že pridobili vodna soglasja in na podlagi teh vodnih soglasij bomo že lahko korigirali tudi te poplavne karte, ki jih imamo sedaj narejene. In zdaj v bistvu z izdelovalcem teh poplavnih kart se dogovarjamo, da bo na podlagi teh pridobljenih soglasij to stanje vneso v poplavne karte spremenil, da bomo s tem dosegli tisti cilj, da bomo lahko potem nadaljevali z aktiviranje teh zemljišč za gradnjo. Dokler pa tega ni, pa žal ni možno tega narediti. Še eno stvar moram povedati. Dokler niso bile poplavne karte narejene, te je v bistvu stanje, se je prikazovalo stanje na podlagi opozorilnih kart, ki so bile v bistvu v uporabi. In te opozorilne karte niso prikazovale neke poplavne ogroženosti na tem območju. Zato smo tudi potem šli, ker smo pač ni bilo nekih, ni se izkazovalo, da bi bilo kakršnokoli tveganje, kar se tiče poplavne ogroženosti, smo šli potem tudi v pridobitev tega zemljišča. Žal pa potem so poti smo priletele te nove poplavne karte, ki pa so vse obrnile na glavo. Enako tudi se nam dogaja pri umestitvi čistilne naprave, imamo podobne težave. Hvala lepa. Še želi kdo razpravo? Čeprav razumem, mi OPN, se pravi občinski prostorski načrt, sprejeli za Ciganco, za Vrtec, za bloke. To ne drži. Za bloke, stanovanske bloke, je v bistvu že izvedbeni načrt je sprejet. To nima povezave z... Samo moramo umestiti v OPN, imam prav. Je umeščen že. So že prostorsko izvedeni pogoji za te gradnjo teh blokov, so že umeščeni v OPN-ju. In je v bistvu sam OPN izvedbeni akt. Ok, se pravi, na ostali še vedno... V bistvu tudi pri vrtcu bomo zdaj v okviru sprememb pri dopolnitev OPN-ja. Tu se ne bo sprememo OPN, ker tudi ni v OPN-ju predvidena sprejemanje podrobnega prostorskega načrta. Ampak tu je problem v bistvu podrobna namenska raba, ki ne omogoča gradnjo tovrstnih objektov. Zato bomo v bistvu z sprejemo OPN-ja spreminjali tudi podrobno namensko rabo iz zelenih površin v območje centralnih dejavnosti. Jaz bi vaja prosil, ker mi že izhajamo iz točke dnevnega reda, da se ne pogovarjam več o tem lahko točko razno, mogoče še o tej temi, kaj rečemo. No? Še kdo želi? Če ne dajem predlog sklepa na glasovanje. Občinski svet občine Mislinja sprejme druge spremembe dopolnitve odloka o proračunu občine Mislinja za leto 2022 in druge spremembe načrta ravnanja s stvarnim premoženjem občine Mislinja za leto 2022. Glasujemo, kdo je za? Kdo je proti? Zdržan. Hvala. Smo pri točki 4. Seznanitev s poročilom o izvrševanju proračuna občine Mislinje v obdobju od 1.1.2022 do 30.6.2022. V skladu z določili 63. člena zakona o javnih financah mora župan v mesecu juliju občinskemu svetu predložiti poročilo o izvrševanju proračuna v prvem poletju tekočega leta. Poročilo vsebuje vse zakonsko določene podatke. Dejstvo je, da je realizacija v prvem poletju nizka in sicer okoli 30%, kar pa je značilno tudi za polletne realizacije preteklih let, ker se večina planiranih investicij izvaja v drugi polovici proračunskega leta. Prosim gospod Lidijo Kanonik, da poda obrazložitev. Ta mikrofon ne dela, ali dela tam, bi te prosil, malo bolj glasno. Lep pozdrav še enkrat z moje strani. V skladu z zakonom ste to polletno poročilo svetniki že prejeli v mesecu julijo in se glede na 63. člen zakona mora
poročilo vsebovati podatke o realizaciji prejemkov, izdatkov, zadolževanju, presežku ali primanjkljaju in pa oceno realizacije do konca leta. Potem poročilo mora vsebovati tudi podatke o vključitvi novih obveznosti, proračun, prenosu namenskih sredstev iz proračuna preteklega leta, potem plačilo morebitnih neporavnanih obveznosti iz preteklih let, prerazporejanju proračunskih sredstev, potem spremembe neposrednih uporabnikov med letom in pa uporabi sredstev proračunske rezerve. Na strani prihodkov je bilo v rebalansu 1 za leto 2022 načrtovanih 6.923.000 evrov, realiziranih v tem obdobju pa je bilo 2.515.000, se pravi 36% vseh planiranih prihodkov. Davčni prihodki so bili realizirani v višini 50%, se pravi od načrtovanih 3.712.000 je bilo realiziranih 1.861.000 in v bistvu to je pač največji oziroma prihodek z naslova dohodnine. Kar se tiče nedavčnih prihodkov, so bili planirani v višini 900.000 evrov, realizirani pa v višini 200.000 oziroma 22% planiranih in pa največji delež realizacije teh prihodkov predstavljajo prihodki iz naslova najemnin za stanovanja, potem najemnin za gospodarsko javno infrastrukturo in pa od podeljenih koncesij. Kapitalski prihodki so bili planirani v rebalansu 1 v višini 236.000 evrov, realizacija pa je bila v bistvu v višini 9.000 evrov. Prejete donacije niso bile planirane v rebalansu 1 in se vendar jih je občina v prvi polovici leta prejela v višini 7.000 evrov. Kar se tiče transfernih prihodki pa so bili planirani v višini 2.073.000 evrov, realizirani pa v višini 437.000 evrov oziroma 21% vseh planiranih. In v bistvu sem spadajo vsi prihodki za sofinancirane investicije, ki jih pač občina pridobi strani države ali Evropske unije. Kar se tiče odhodkov, so bile v prvem rebalansu planirani v višini 7.970.000 evrov, realizirani v tem obdobju pa so v višini 1.778.000 oziroma 22% vseh planiranih. Tekoči odhodki, kateri se namenjajo za vzdrževanje stanovanj, potem poplačilo kreditov in pa tu so tudi sredstva za odpravo posledic po naravnih nesrečah, so bili planirani v prvem rebalansu v višini 1.687.000 evrov, realizirani pa v višini 808.000 oziroma 47% planiranih. Tekoči transferi so bili planirani v višini 1.904.000 evrov, realizirani pa v višini 786 oziroma 41% vseh in v bistvu tu največji delež teh transferjev v bistvu predstavljajo transferje javne zavode oziroma posredne uporabnike proračuna, potem za regresiranje prevozov v otroku šolo, regresiranje oskrbe v domovih starostnikov, potem plačilo razlike med ceno programov v vrtcih in pa plačilo staršev. Kar se tiče investicijskih odhodkov, so bili planirani v višini 4.225.000 evrov, realizirani pa v višini 181.000 oziroma 4,3% planiranih. Transferi, investicijski transferi pa so planirani v višini 151.000 evrov, realizirani pa v višini 2.000 evrov. Občina v prvem polletju leta 2022 izkazuje presežek prihodkov na odhodki v višini 628.000 evrov. In kot je že v bistvu omenil prej župan, vsako leto ugotavljamo, da je pač v prvem polletju zelo nizek odstotek realizacije prihodkov in odhodkov, saj se v bistvu vse te večje investicije zaključujejo v drugi polovici leta in posledično občina potem tudi pridobi sofinancerska sredstva oziroma in zapade v plačilo, pač poplačilo za te izvedene investicije. Občina Mislinja se potem poročilo v prvem polletju ni dodatno zadolževala, potem tudi ni vključevala novih obveznosti, prav tako ni imela neporavnanih obveznosti iz preteklih let in pa ni vključevala novih neposrednih uporabnikov ali izdajala in naučevala poroštva. Iz preteklih let je občina prenesla v letošnji proračun namenska sredstva iz naslova okoljske dejatve, prodaje zemljišč in pa požarne takse. Vse prerazporeditve ob tem polletnem poročilu so narejene na osnovi zakona in pa sklepov župana. Prav tako je občina na osnovi zakona tudi porabljala sredstva proračunske rezerve. Kar se pa tiče ocene realizacije do konca leta, je bilo pa že pri polletju ugotovljeno, da bo potrebno narediti še en rebalans, katerega ste tudi danes sprejeli. Hvala.
Hvala lepa. Želi kdo razpravo? Oziroma, prej še imamo stališče odboru in prosim predsednica odbora za negospodarstvo, da poda stališče odboru. Hvala. Razprave ni bilo, zato smo člani odboru soglasno sprejeli naslednji sklep. Odbor za javne finance, odbor za gospodarske dejavnosti in gospodarsko infrastrukturo, odbor za okolje in prostor, odbor za negospodarske dejavnosti ter statutarno pravna komisija predlagajo občinskemu svetu, da se seznani s poročilom o izvrševanju proračuna občine Mislinja v obdobju od 1.1.2022 do 30.6.2022. Hvala. Hvala. Želim morda do razpravo. Če ne, dajem na glasovanje predlog sklepa. Občinski svet občine Mislinja se seznani s poročilom o izvrševanju proračuna občine Mislinja v obdobju od 1.1.2022 do 30.6.2022. Glasujemo, kdo je za? Soglasno. Hvala lepa. Sklep je sprejet. Točka 5. Seznanitev s poročilom o delu nadzornega odbora občine Mislinja v letu 2022 ter poročilom o delu nadzornega odbora občine Mislinja v mandatu 2016-2022. Nadzorni odbor občine Mislinja je predložil županu in občinskemu svetu poročilo o delu nadzornega odbora občine Mislinja v mandatu od 2018 do 2022 ter poročilo o delu v letu 2022 in ga seznanil z ugotovitvami z področja svojega dela in s predlaganimi rešitvami za izboljšanje poslovanja občine. Prosim predsednico nadzornega odbora, gospod Silvo Globačnik, da poda obrazložitev. Lep pozdrav tudi z moje strani. Jaz bom kar v kratkem predstavila obe poročili hkrati tudi tisto iz dela letošnjega leta. Nadzorni odbor je bil konstituiran 1. februarja 2019 in takoj pričel z delom. Redno letno je pripravil plan dela, v katerem je podrobneje opredelil, katera področja proračunske porabe bo v posameznem letu preveril. S ciljem, da v mandatnem obdobju preveri vsaj enkrat posamezno področje vsebinske porabe. S planom dela in programom nadzora je redno obveščal poleg župana tudi občinski svet. V mandatnem obdobju je pripravil 28 poročil županu občine Mislinja, občinskemu svetu pa je poročal 5-krat. Ta namen je izvedel 27 rednih sej, na katerih je obravnaval predloge poročil o opravljenem nadzoru, ki so ga izvedli posamezni člani. Za pregled dokumentacije in pripravo osnutka poročila so bili zadolženi posamezni člani nadzornega odbora, za pojasnila pa so bili povabljeni zaposleni v občinski upravi in odgovorne osebe društev ter drugih posrednih porabnikov proračunskih sredstev. Program nadzorov je vsako leto vrstil splošni nadzor proračunske porabe, s katerim je preverjal skladnost porabe z veljavnimi proračuni, zakonitost zadrževanja občine Mislinja, zapiranje odprtih terjatev ter gospodarjenje stvarnim premoženjem občine. Prav tako pa je zaradi primerjave spremljal tudi določene kazalnike, kot so investicijska naravnanost in stopnja finančne suverenosti. V obdobju 2018-2021 je nadzorni odbor ugotovil, da je bila proračunska poraba v navedenem obdobju skladna s sprejetimi in veljavnimi proračuni in v skladu z veljavno zakonodajo. Redno je spremljal izvajanje investicij, predvsem z vidika upoštevanja vseh z zakoni predpisanih postopkov od javnih razpisov do izbora izvajalcev. Podrobneje pa je pregledal in pripravil posebno poročilo o izgradnji Centra za zdravje in šport ter prenovi kulturnega doma in telovadnice, ki sta se izvajali z javno-zasebnim partnerstvom. V letu 2020 je pripravil tudi poročilo o izvajanju javnih naročil. Poročilo je zajel tudi javna naročila, ki se ne nanašajo zgolj na izvajanje investicij, temveč tudi na druga področja. Med večjimi javnimi naročili so prevozi šolarjev. Ob nastopu mandata se je srečal tudi s problematiko v zvezi s sistemizacijo delovnih mest in izplačili plač občinski upravi. Pri nadzoru je ugotovil, da občina razpolaga s sistemizacijo delovnih mest in da so se plače izplačevale v skladu z zakonodajo, ter da so bile odpravljene vse pomankljivosti,
ki jih je ugotovilo Računsko sodišče. Kljub temu pa je županu priporočil selektivno nagrajevanje za delovno uspešnost in delo preko polnega delovnega časa. Nadzorni odbor je ugotovil, da je župan v letih 2020 in 2021 priporočila upošteval. V mandatu je nadzorni odbor prejel tudi dva zahtevka za izvedbo nadzora porabe sredstev dodeljenih športnim društvom na osnovi letnih razpisov. Prvi nadzor se je nanašal na skladnost pridobitve sredstev iz proračuna 2018 za odbojkarski klub Mislinja in ženski odbojkarski klub z razpisnimi pogoji na osnovi odstopljene prijave strani Komisije za preprečevanje korupcije Republike Slovenije. Očitki so se nanašali na uporabo imena, pod katerim oba kluba nastopata in na registracijo igralcev tudi pri odbojkarskem klubu Slovenj Gradec, poleg registracije pri odbojkarskem klubu in ženskem odbojkarskem klubu Mislinja. Nadzorni odbor je v zvezi z nastopanjem obeh klubov predlagal, da se morata kluba prijaviti na tekmovanje pod uradnimi nazivi klubov ali pa je potrebno poleg blagovne znamke vključiti še kraj Mislinja. V zvezi z dvojno registracijo igralcev nadzorni odbor ni ugotovil pomanjkljivosti. Je pa izpostavil nepravilnosti pri izplačevanju kilometrine za prevoz na treninge, saj iz dokumentacije ni bilo jasno razvidno, da so bile poti dejansko opravljene. V letu 2021 je nadzorni odbor prejel tudi zahtevek predsednika odbora za finance gospoda Viktorja Robnika, v katerem imenovani očita smučarsko-skakalnemu klubu nepravilnosti pri porabi sredstev za trenerski kadar in nezakonitosti financiranja projektne dokumentacije za rekonstrukcijo skakalnice. Nadzorni odbor je v zvezi z očitki pregledal razpisno dokumentacijo in izvedel razgovore s predstavniki smučarsko-skakalnega kluba z gospodom Robnikom in direktorjem občinske uprave. Ugotovil je nepravilnosti pri porabi sredstev za trenerski kader in določene postopkovne napake oziroma pomanjkljivosti pri financiranju projektne dokumentacije. Ni pa ugotovil nezakonitosti glede financiranja projektne dokumentacije, saj je financiranje imelo podlago v veljavnih proračunih za leto 2019 in 2020. Moram še to dodati, da je bil sprožen postopek pri davčnem uradu Dravograd v zvezi z izplačevanjem teh porabe sredstev za trenerski kader, vendar ta urad ni izvedel postopka nadzora v smučarsko-skakalnem klubu, je od njega odstopil. Nadzorni odbor se je odločil, da je usporedno preveril vsa športna društva, ki so v letu 2020 prijela sredstva za sofinanciranje trenerskega kadra ter sofinanciranje investicij. Nepravilnosti pri ostalih društvih ni ugotovil, je pa zaradi poenotenja med društvi predlagal, da se razpisi za dodelitev sredstev natančneje opredelijo glede pogojev za pridobitev sredstev in dokumentacije, ki jo je potrebno priložiti k prijavi. Priveril je tudi sofinanciranje privatnih podjetij in zasebnikov ter dodeljevanje sredstev na osnovi drugih razpisov in sicer za kmetijstvo, sponzorstvo, podjetništvo, turizem, socialno in humanitarne programe ter pokroviteljstvo. Nadzorni odbor na osnovi pregledanih zakonskih podlag ter predpisov in predložene dokumentacije v zvezi z izvajanjem razpisov in dodeljevanjem subvencij privatnim podjetjem in zasebnikom ni predlagal nobenih ukrepov oziroma priporočil, saj je bila izvedba postopkov skladna z zakonskimi predpisi v celoti. Med drugim je pregledal tudi porabo na konto 4029 drugi operativni odhodki. Predlagal je, da se pri izdaji naročilnic in knjiženju računa natančneje opredeli namen porabe, kar je bilo takoj tudi upoštevano. Prav tako je izpostavil potrebo po ustrezni ureditvi lektoriranja s podjemno ali avtorsko pogodbo.
V letu 2022 je nadzorni odbor pripravil poročilo o izvajanju investicij v letu 2021 in poročilo v zvezi s proračunsko porabo v poletju 2022. Poleg rednih točk v zvezi z izvajanjem proračuna v letu 2021 je podrobneje pregledal tudi šolske prevoze in delovanje skupne občinske uprave za Koroško. Podrobno je pregledal dokumentacijo v zvezi z izvajanjem investicij v Delokar Osonkar, rekonstrukcija gozne ceste Potoški Jarek Podlesnik in rekonstrukcija gozne ceste Potoški Jarek Sušec. Prav tako je pregledal dokumentacijo v zvezi s sanacijo plazov Papirnica Mlinšek, pokopališče Dolič Paka in plazu Klinc ter postopke v zvezi z nakupi zemljišč in prostorov. To je bil že poslovalnice NLB, zemljišča za vrtec in še nekatere druge. Nadzorni odbor pri pregledu dokumentacije za navedene investicijske projekte ni ugotovil nepravilnosti v izvajanju posameznih postopkov. Le ti so se izvajali v skladu z veljavno zakonodajo in na podlagi veljavnega proračuna za leto 2021. To bi bilo z moje strani na kratko vse, glede na to pa, da imam tokrat v tem mandatu zadnjič možnost, bi se želela, da spregovorim tukaj, bi se želela zahvaliti županu, občinski upravi in predstavnikom posrednih uporabnikov za konstruktivno sodelovanje občinskemu svetu in odborom, pa želim uspešno in konstruktivno volilno kampanjo. Hvala lepa. Hvala, gospa predsednica. Tudi to tematiko so obravnavali odbori in prosim gospod Petro, pan Andres, da poda stališče odboru. Hvala, razprave ni bilo, zato smo člani odbora soglasno sprejeli naslednji sklep. Odbor za javne finance, odbor za gospodarske dejavnosti in gospodarsko infrastrukturo, odbor za okolje in prostor, odbor za negospodarske dejavnosti, ter statutarno pravna komisija predlagajo občinskemu svetu, da se sestani s poročilom nadzornega odbora občine Mislinja v letu 2022 in s poročilom o delu nadzornega odbora občine Mislinja v mandatu 2018 do 2022. Hvala lepa. Hvala. Želi kdo razpravo? Dajem glasovanje predlog sklepa. Občinski svet občine Mislinja se seznani s poročilom nadzornega odbora občine Mislinja v letu 2021 in poročilo o delu nadzornega odbora občine Mislinja v mandatu 2018-2022. Glasujemo, kdo je za? Soglasno sprejeto, hvala. Smo pri točki 6, obravnavanje in sklepanje predlogov sklepa o ukinitvi javnega dobra na nepremičninah. Stvarni upravni zakonit v 19. členu določa, da je javno dobro stvar, ki v skladu z njenim namenom ob enakih pogojih lahko uporablja vsakdo. Status javnega dobra pa se lahko tudi ukine. Vkolikor se ugotovi, da nepremičnina ne služi več namenu, zaradi katerega je bil dodeljen status, po ukinitvi javnega dobra bodo navedene parcele prišle v last občine Mislinja. Prosim svetovalce za investicije gospoda Borisa Kamenika, da poda obrazložitev. Dobar večer, želim. Zemljišče s parcelno številko 1303/2 leži na območju, ki je že danes bilo v njem rečeno nekaj besed, to je območje Cigonca, ta nepozidana površina med osnovno šolo Mislinja proti zahodu, torej proti Šentilju. Za to območje, ki je veliko, cirka 2 hektarja, je v izdelavi občinski podrobni prostorski načrt, ki bo podal usmeritve in pogoje za gradnjo. Prav tako je v izdelavi projekt za komunalno ureditev in opremljanje tega območja. Nadalje pa bo seveda sledila razdelitev tega zemljišča v smislu, da bo vsak subjekt, ker namreč to območje je v solastnini in oba subjekta pa imata interes, da torej ta svoj idealni delež dejansko razdelita kot stvar v naravi.
Torej, kot sem že rekel, ta parcela, ki javno dobro leži dejansko na sredini tega območja in se predlaga, da se ukine status javnega dobra. Na skupni seji odborov v torek pa je bilo tudi zavzeto stališče, da se občinskemu svetu predlaga sprejem sklepa, da se kot nek robni pogoj, če lahko tako rečem, ukinitve javnega dobra vnese pogoj, da se ohrani javna cesta oziroma, da se v času komunalnega opremljanja zagotovi javna prometna površina, ki bo povezovala lokalno cesto na jugu in torej to javno površino pri osnovni šoli Mislinja. Hvala. Hvala lepa. Tudi to tematiko so obravnavali odbor za javne finance in odbor okolje za okolje in prosim, gospod Petro, da poda stališče odboru. Hvala. Po končanji razpravi so člani odborov soglasno sprejeli naslednja sklepa. Odbor za javne finance in odbor za okolje in prostor predlagata občinskemu svetu, da se ukine status javnega dobra na nepremičnini s parcelno številko 1303/2 KO Šentilj pod Turjakom in se na predmetnih nepremičninah knjiži lastninska pravica na ime občina Mislinja, Šorska cesta 34, 2382 Mislinja z njeno matično številko do celote 1/1. Ter sklep številka 2, odbor za javne finance in odbor za okolje in prostor predlagata občinskemu svetu, da sprejme sklep, da se po izvzemu iz javnega dobra ohrani dostop do javne ceste oziroma, da se mu naredi nova javna pot do šole oziroma doma starostnikov v okviru OPPN. Hvala. Hvala. Želi kdo razpravo? Gospod Robnik Viktor. Zdaj nekaj, a se slišal? Tu sem se. Ja. Halo, dobro dan. Zdaj nekaj generalnega, ne, dobro dan. Zdaj nekaj generalnega, ne, na sejah občinskega sveta se zelo poredkoma predstavijo mnenja in pa stališča odborov. Predstavijo se samo sklepi, ki smo jih sprejeli. Zdaj jaz pravzaprav sprašujem, kako bi tudi občane seznanili z delom občinskih odborov, kajti tam se pravzaprav oblikujejo tudi sklepi, ki kasneje vodijo k temu, da občinski svet sprejme ali pa ne sprejme teh sklepov. Tam smo slišali, a ne, sklepe, a ne, da smo bili vsi enotni, a vmes je pa potekala ta razprava. Jaz bi predlagal, da se ti zapisniki tudi pojavijo na spletni strani, takrat, ko se objavljajo zapisniki za sej občinskega sveta. Mislim, da je to mogoče. A ne. Zdaj prijavil sem se pa prav k tej točki. To sem imel tudi svoj ekspoze, da se tako strahovno izrazim, a ne, na odboru za finance in sicer v tem smislu. Ne mine seja občinskega sveta, da se na dnevnem redu ne pojavi točka ukinitev javnega dobra. Ta pogostnost samo po sebi poraja vprašanje, čemu tolikšno ukinjanje vsega tistega, kar je v vsesplošni družbeni rabi. Iz tega razloga želim, da se do naslednje delovne seje občinskemu svetu predloži, to sem dal v narekovaju račun, kaj se je z izuzetimi površinami zgodilo. Je v resnici prišlo do realizacije predlogov, ki so spremljali vsako ukinitev javnega dobra. Ker je izuzetje javnega dobra v direktni povezavi z bodočo zazidavo Cigonca oziroma najavljenim postopkom sprejemanja zazidalnega načrta in ker ne verjamem v naključja, želim na porajajoče se pomisleke in dome dobiti ustrezna pojasnila oziroma odgovore. Neodvisno od tega, ali bo občinski podrobni prostorski načrt zazidava Šentilj sprejemal sedanji ali bodoči občinski svet, poudarjam, da je to sprejemanje zaključno, sprejemanje izključno v domeni občinskega sveta občine Mislinja.
Priznam, da sem bil prijetno presenečen, ko sem na občinski spletni strani zasledil novičko v začetku postopka priprave občinskega podrobnega prostorskega načrta za zidavo Šentil ob osnovni šoli Mislinja oziroma pridobivanju smernic strani pristojnih nosilcev urejanja prostora. Zadovoljstvo, da se je končala več kot 20 let dolga saga v zazidavi Cigonce, pa me je minilo, ko sem le bežno preletel izdelek ZUM-a, s katerim predstavlja občinski podrobni prostorski načrt za območje zazidave Cigonca. Mandat se danes sestavi občinskega sveta, tudi moj, se izteka, zato želim to štiriletno delovanje v tem organu zapustiti z občutkom, da sem pri sprejemanju odločitev deloval korektno in pošteno. Prav zaradi tega želim odgovore na naslednja vprašanja. Kakšen je bil, zagotovo je bil, če tudi ne v formalni obliki, dogovor med občino Mislinja in podjetjem Mrzlovnik, ki je na dokaj nepričakovan in nenavaden način vstopilo v reševanje težav z delno lastnico te zazidalne površine. Kdo objavlja na portalu za zidavo, čeprav je občinski prostorski, podrobni prostorski načrt šele v fazi postopka priprave? Kdo so to Andrej in Zoran? Kdo je dovolil uporabo gradiva za odločitev v začetku postopka priprave OPNN, ki ga je naročila in plačala občina Mislinja? To gre za zlorabo lastnine občine Mislinja. V odloku občinskem prostorskem načrtu občine Mislinja, ki ga je na 21. seji dne 14.12.2017 sprejel občinski svet občine Mislinja, je v podtočki 5.4.5 13. člena, kjer je obravnavan koncept prostorskega razvoja urbanega središča, za katerega je izdelan urbanistični načrt Mislinje z sonaseljem Šentil pod Orjakom določilo. V večjem delu sonaselja se ohranja drobna struktura individualne stanovanjske gradnje. Gradnja večnostropnih objektov se omejuje na centre naselja in območje ob mestnem parku. V območju obeh sakralnih jeder je potrebno ohranjati veduto. S čigavim soglasjem se v OPNN pojavljate dve blokovni oziroma večstanovanjski stavbi. Ali je v bistvu že izbran bodoči izvajalec gradnje na omenjenem prostoru oziroma kakšen je način gradnje je predviden? Menim, da se mora za omenjeno zazidavo sprejeti takšen OPNN, ki bo v skladu z sprejetim občinskim odlokom o prostorskem načrtu občine Mislinja, predpisati minimalne zahteve, ki jih mora izpolnjevati objekt, lokalna skupnost, naj komunalno opremi gradbene parcele in jih proda zainteresiranim kupcem. Bodoče naselje je potrebno vkomponirati z že obstoječim, zato na to zidavo zagotovo ne sodijo uniformirani objekti, ki so primerni le za mestna središča. Od župana želim zagotovilo, da bo opremljevalec in prodajalec parcel zainteresiranim kupcem le občina in da se bodoči kupci sami odločajo za gradnjo. Le tako se bomo izognili raznim pastem, ki jih v takšnih poslih je zelo veliko. Pa še res je. Zdaj pa, prej sem bil dvakrat imenovan, pa mislim, da sem v 5 minutah opravil to, tako kot določa poslovnik. Zdaj pa, ker sem bil dvakrat izvan, imam pravico do replike. Najprej župan okoli tega stanovanja, jaz v principu takrat sem bil proti, da se vnese v proračun in nisem pa bil proti stanovanjem in sem utemeljeval tudi, zakaj sem proti, da se vnese v proračun. To je v zapisniku takratnega odbora za finance. Mislim, da ga imamo. Pa lahko, kar se pa, ker me je tudi imenovala nadzornica, pa tudi moram povedati, jaz sem imel napisano vadbo, jaz se ne strinjam s tem, ampak sem odstopil tega, da nadaljujem z postopkom. Tako da bo jasno, da ne bo ostalo pri tem, da ima nekdo prav, kdo pa nima. Nihče nima zdaj pravega zagotovila, kdo je bil na pravi strani, kdo pa na narobi. Hvala lepa. Hvala. Še želi kdo morda? Gospod Tušak. Hvala za besedo. Tukaj prav piše v zapisniku, da sem predlagal izvzem javnega dobra za javno pot. Ne piše pa tudi, da sem predlagal predlog, kakaj rešitev. Kar mislim, da je fair. Te je sklep. Sklep je sprejet, to je res. Samo ne piše, da sem jaz predlagal. Ne gre se to, da sem jaz predlagal, ampak jaz se kaj sem bil proti. Ker če ga en bral, pomislil sem samo proti. Sej,
Ni moj namen, da sem jaz proti izuzem. Jaz sem za to, da se naredi nazaj, spostavi javna pot iz točke A do točke B, tako je zdaj. Ko je parcela do parcele povezan, to bo še povedal. Hvala. Hvala, se strinjam, da je tudi bil tudi ta tvoj predlog. Morda bi moče po zapisniku, da se to popravi. Kar se tiče, kakšni izuzetje javnega dobra, lahko vse zadeve pregledamo. Večinoma je bilo, vsaj v tem mandatu, ko sem delal, menjava, se pravi, da so šle po drugih poteh, se pravi, po dejanskem stanju, se pravi, nek dostop do nekih stanovanj, lahko pa se tudi to vse pregleda, vam pa se vidi, kaj se dejansko zgodilo. Nekih stvari tudi nismo potrdili, ko so bili predlogi, smo jih tudi, oziroma občinski svet, zavrnil, vse nismo upoštevali. Potem, kakšen je bil dogovor, da je vstopil, jaz sem že zanič na odborih povedal, občina sama se je trudila, gospod Viktor, kot tudi župan, še prejšnji župani, zelo ste se trudili, da bi to zemljišče enkrat prišlo, da bo funkcionalno, da ne bo v takšnem stanju kot sedaj. Končno lahko rečem, da je nam uspelo. Da je pa vstop, oziroma občina hotela tu sama rešiti, ampak s takšno ceno, žal, mi nismo imeli niti sredstva, da bi to zemljišče odkupili, so se iskali, oziroma jih je gospa Preseja, ki je bila ena četrtina lastnica te zemlje, tudi sama iskala kupce, če bi kdo kupil, na koncu se je pojavil kupec, bilo je pa teh kupcev več. Jaz sam vem, da so bili tudi, ko so se oglaševali na občini in s njih namenil kar gospe, da so se z njo direktno pogovarjali, ker občina nima vpliva. Bilo je pa res, da smo hoteli razmejiti, se pravi, tu sem tudi večkrat poročil jaz vam na občinskem svetu ali vsaj na odborih, enkrat celo že, da že imamo zadevo rešeno, pa se žal ni zaključila, ker smo hoteli razdeliti, katero je naše zemljišče, katero je od drugih lastnika. Žal nam to nikoli ni uspelo, zdaj se je ta zadeva speljala tako daleč, da bo to rešeno in da bo na koncu, kar bo OPN oziroma kar bo sprejet na javni razgranitvi, se tudi tisto, kar spada v ta prostor po zakonu, zagotavljeno po zakonu, se tudi ZUM in niti občinski svet oziroma občina ne more delati mimo zakona, da bi kaj to delali. Tako mogoče na kratko. No. Še sem kaj pozabil, še kaj drugega. Prosim, še kaj drugega takišnega. Gospod Kamenik je omenil tudi, da se bo komunalno uredilo to območje. Je to teh 32 tisoč v proračunu, ko je napisano za ureditev komunalnih infrastrukture? Ali je za to območje druga postavka, ki je iz pete vlade na 32 tisoč povečano? Je to to, ali je kaj drugega, ne vem. V bistvu imamo zdaj dvoje. OPP en plus načrt za komunalno uredilo tega območja. To je noter, ni to noter. Prosim, Boris, za odgovor. Ja, to je delno dejansko povišanje zaradi predobitve projekta za izvedbo za komunalno ureditev. Isto je sklenjena tripartitna pogodba z tem gospodarstvenikom, nami in pač projektantom in mislim, da je delež naš nekaj čez 20 tisoč evrov, nekaj pa še tudi ostalih, bi rekel, manjših zadev za komunalno opremljanje stavbnih zemljišč v vlasti občine. Bistveno povečanje postavke pa ravno zaradi tega. Kar se tiče komunalnega opremljanja, je postopek tak, da se bo potem tudi mogel sprejeti program komunalnega opremljanja, ki ga bo potrdil občinski svet in v bistvu na podlagi tega programa komunalnega opremljanja bo potem tudi izhajal iz tega programa komunalni prispevek investitorja, tako da bo pač tisti, ko bo gradil, bo potem tudi mogel občini plačati komunalni prispevek na podlagi tega programa opremljanja.
in noter se vključijo vsi stroški, od izdelave projekta, potem nadalje od izvedbe komunalne opreme, to vse vključuje program opremljanja in se pač potem nazaj zaračuna. Ne. Je tudi druga opcija, da se sklene z potencialnim investitorjem pogodba o komunalnem opremljanju in potem ta investitor sam izvede komunalno opremo, s tem pa, da je potem s to pogodbo se zaveže, da prenese, kar se tiče komunalne opreme, kar je javnega pomena na vlast občine. To je. Hvala. Še morda kdo razprav? Če pa OPPN ne bo sprejet, je ta ureditev brez pomena. Se ne bo urejeno. Če ne bo sprejet. Če gremo na načrt delati. Načrt bo v bistvu lahko gre v Roma v košči. Slučajno se ne sprejme ta OPPN. Za to območje. Sem to. Lejte, to v bistvu gre za tudi sam OPN omogoča predhodno komunalno opremljanje, pred sprejemo OPPN-ja. S tem pa ne, da to v bistvu gre za, samo za komunalno opremo, to je v bistvu izgradnja cest in pa kanalizacije, tudi ne glede na to, kako bo OPN oblikovan, še to vedno bo OPPN, tako je. Ja. Hvala lepa. Še kdo, če ne dajem na glasovanje predlog sklepa. Ukine se status javnega dobra na nepremičnini s parcelo številka 1303/2 KO 863 Šentilj pod Orjakom in se na predmetni nepremičnini vknjiži lastninska pravica na ime občina Mislinja, Šolska cesta 34-23-82 Mislinja, matična številka 588-3954 do celota 1/1. Pa drugi sklep, po izvzemu nepremičnine s parcelo številka 1303/2 KO Šentilj pod Orjakom se ohrani dostop do javne ceste oziroma da se uredi nova javna pot do osnovne šole oziroma doma Starensko v okviru OPPN-ja. Glasujemo, kdo je za? Soglasno sprejet, hvala lepa. Smo... Bodočega, ja. Jaz verjamem, da je dom bo vloženo tudi gradbeno dovoljenje, čeprav sem tudi sam malo replika nazaj, ne, da ta dom bo, ne, v prihodnjem. Verjamem pa, da čez dve leti, da bo celoti opremljen ali pa še morda celo prej. Smo pri točki 7. Obravnava in sklepeno predlogo za dodelitev enkratne solidarnostne pomoči zaradi hude stiske družine iz območja naše občine, ki je zašla v težki socialni in finančni stiski, v finančni položaj, je podan predlog, da se nameni določena pomoč iz proračunske postavke 200/8. Prosim, gospodino Fras, da poda obrazložitev. Najlepša hvala, lep pozdrav še od mene. Na občinsko upravo Mislinja je prispela vloga za finančno pomoč pri ureditvi stanovanjskih razmer vlagateljici občanki, ki je zaradi smrti partnerja ostala sama z dvema mladoletnima hčerama v dotrajani stanovanjski hiši, ki pa je potrebna temeljite obnove. Obrnila se je za pomoč pri izvedbi nujno potrebnih del in sicer obnovitev kopalnice, ureditev odvodnjavanja ob stanovanjski hiši zaradi nevarnosti vdora hudournika in rekonstrukcijo ogrevanja hiše. Ker je pravilnik o dodeljevanju enkratnih izrednih denarnih socialnih pomoči v letu 2020 prenehal veljati, je bilo dogovorjeno, da bo v posameznem primeru, kot je že bila praksa pred sprejemom pravilnika, odloča občinski svet, je župan že predhodno o vlogi seznanil odbore občinskega sveta, ki pa so predlagali, da občinski svet obravnava in soglaša s prošnjo za finančno pomoč pri ureditvi stanovanjskih razmer v višini 3000 evrov. Hvala. Hvala lepa. Tudi to tematiko je obravnaval odbor za negospodarske dejavnosti, ki je pristojen za področje. In prosim predsednico odbora, gospod Peter Pantner Andrec, da podaste obrazložitev. Hvala. V odboru smo soglasno sprejeli naslednji sklep.
Odbor za negospodarske dejavnosti predlaga občinskemu svetu, da obravnava prošnjo za finančno pomoč pri ureditvi stanovanjskih razmer družine iz občine Jeslinje v višini 3000 evrov. Hvala. Hvala. Želim morda še kdo razpravo. Če ne dajem nas, in sicer občinski svet občina Mislinja sprejme sklep, da se prošnji za enkratno solidarnostno pomoč ugodi v višini 3000 evrov občanki občine Mislinja in upravičenki začetnimi MMA, ker ne smem upravljati z njihovimi, zaradi varstva podatkov. Glasujemo, kdo je za? Sklep je soglasno sprejet. Hvala lepa. Smo pri točki 8. Vprašanje in pobude člana občinskega sveta. Želi kdo? Gospod Tretjak. Kdo se še javi? Brode. Lep pozdrav vsem. Jaz sem že danes na odborih vzpostavil problematiko gozdnih, makadamskih in občinskih cest. Ljudje me sprašujejo, krajani, zdaj je bilo kar nekaj neuri, ceste so slabe, bliža se zima, kak je sto sanacij oziroma zdaj je vzdrževanje pred zimo, če lahko gospodobno na še dobro. Hvala. Ja, zdaj, del cest smo že danes predstavnikom javnega komunalnega podjetja v smeri proti Razbolcu, smo se ogleda stanje tam, kjer je pač bolj kritično. V bistvu bo v naslednjih tednov bojo pač te zadeve šle v realizacijo. Moramo se še tudi dogovoriti z upravljavcem voznih cest Zavoda za gozdove, krajevne enoto Mislinja, ne, da bomo pač potem se pregledalo celotno stanje in pa potem ustrezno ukrepalo tam, kjer pač je najbolj nujno potrebno. Hvala, gospod Brode. Lep pozdrav še z moje strani. Zanima me nekaj. V zadnjo pol leta se je na relaciji Dolječen-Florjan so se zgodile najmanj dve prometne nesreče. Ena se je zgodila na območju igrišča oziroma pri igrišču Dolječ, druga se je zgodila pri gasilskem domu. Zdaj na obeh lokacijah se nahajajo tudi otroci, pa me zanima, iščemo že en čas rešitev, bilo je rečeno tudi, da se pač sestajo policija, pa ne vem kdo, v glavnem, da bo nek sestanek, pa me zanima, kaj dal, če zdaj iz odbojno ograjo pri igrišču in pa kaj bomo naredili pri gasilskem domu. To je ena stvar. Druga stvar me pa zanima, glede kolesarske steze na območju Hude Luknje. Zdaj, jaz sem čisti lajek glede tega, ampak včeraj sem se sprihodil na trasi in me nekaj zanima. Prvo so naredili tampon, povalali, zrihtali vse, zdaj so šli pa vmes so še položili filc, zdaj pa recimo so šli, skopali, položili cevi, zasuli nazaj in niso naredili nobenega filca, niso naredili pač po moje je to šlampasto narejeno. To je ena stvar, druga stvar pa je, če grem jaz, včeraj sem šel po kolesarski stezi oziroma bodoči kolesarski stezi in sem videl, kaj so recimo en teden nazaj imeli za malco. Plastenke so v grobu, ne vem, konzerve, kar so pojedli tam razni kosi hrane. Jaz mislim, da bi to vsaj enkrat na teden pa že mogli pospraviti, če ne vsak dan. Hvala. Hvala lepa. Kar se tiče gasilskega doma, bo prometni poznak, znak oziroma bi že mogel verjetno biti postavljen, ne vem, sicer zdaj nisem če preveril, ampak kaj? Je že postavljen? Ne vem, jaz zdaj nisem se vozil dol in ne morem reči, ampak resno, da ne bomo daj debatirala. V glavnem, če ni, bo, ker sem jaz na direkciji uspel se dogovoriti, da bo ta prometni znak 70 in še pride en prikazovalnik hitrosti, se pravi, ko prideš od Repuluska proti gasilskemu domu, da bo tudi, se pravi, da ti bo merilo hitrost, da te bo že tudi samega, se veš, ko se prelaš proti, te upozori, da imaš preveliko hitrost.
Tu bojo pa rešili, kar se tiče pa tu pri igrišču, bojo rešili v sklopu te kolesarske steze, tako so mi obljubili. Kar se pa tiče, ker, zakaj tu razlagam, ker imajo neke predpise svoje in so rekli, da bojo mogli v sklopu tega rešovati. Ne, ker sem jaz bil tam, pa so rekli, da bojo to tudi uredili. Kar se tiče teh strokovnih, ne, to bomo javili, Boris, to tebe prosim, da javiš podjetju oziroma nadzorniku, ki je za to pooblaščen, pa tudi kar se tiče stroke oziroma kar se tiče teh odvečnih odpadkov, ki se pojavljajo ob kolesarski stezi, da tudi čistijo za sabo. Je pa res, da je to gradbeno območje, ne, mi jih lahko samo upozorimo, to je pa, mi bomo izvajalca upozorili, je pa tu v tem, kaj pa lahko, mislim pa, da bo naša beseda tudi nekaj pomenila, pa da bo tudi nekaj tu naredili na tem področju. No. Gospod Pušnik, eno. Pozdrav vsem skupaj. Jaz imam čisto en kratek predlog. No. Zdaj, ta del nove ceste, dolžak, ko je od igrišča, sem ta pločnik, res bi bilo potrebno, da od cajta do cajta, tam, ker pač gre skozi gost in tam je od listija, koprcija, gor, ta pločnik je zdaj že skor neprihodno. Od cajta do cajta bi bilo treba, da gre mogoče komunala s tem strojem, pa vse malo skuče, sploh pa zdaj v jesenskem cajtu, ker uporablja se pa zelo veliko, a ne, in je res škoda, no, vse je tako lepo zdaj. Mislim, da je to zelo mala stvar, je pa kot nujno, da rešiti, no, ker se že zelo modistila. Hvala. Je bilo boljši prej, ko ni bilo, a ne? Malo heca. Bomo to vzeli v naznanje. Nekaj smo se tudi z lastnikom, ki je tam na zgornji strani, tudi pogovarjali, da ne ima že, da bo te veje, ki tudi sega je tam, da bo se tudi, da se bojo odstranili. Hvala. Še kdo? Gospod Marko Tošak. Hvala za besedo. Imel bi eno opombo. Zelo, mislim, dragi prevozi so šolski, če gledam ob treh oziroma doma čez tri gre ta avtobus proti Dolžam. Še nisem videl na njemu, po mojem, več kot pet oseb. To sploh smotrno se mogoče bi dalo dogovoriti, da bi šel tisti čas tom. Vem, problem je, starši pač napišejo, tudi mi eni ostali, da bo otroci hodili na avtobus, na koncu jih pa pridejo sami iskati večor. To je malo, pa še nekaj druga. Smo bili gospod Pušnik omenil tole pot. Me kar neka občanu prosilo, če lahko povem, tale prepust pri Završniku, ko gre potok Hudurnik čez cesto. Pri komu? Pri tu, prvi potok, pri Završniku. Završniku, aha, Završniku, je. Je v bistvu zaščiten mimo pločniku, v bistvu iz vzhodne po zahodne strani, je pa odprt. Globina pa se nam veliko zmoto, če je 1,20 m, pa neče ne več. Tam ni nobene varnostne ograje. Vse nekaj druga, lahko se kjer mu zgodi, da fali, pa pade dobesedno na te globino. Ja. To jaz mislim, da je potrebno še dograditi, ni tako velik strošek. Mislim, da je verjetno projektant tole ni on spustil, pri malo velika višina. Pa še eno zadevo, to je pa bolj splošna, zdravstveni dom Slovenj Gradec. Slučajno sem slišal, ampak ne vem, kakje so na te razmere. Je pa baje, da kar nekaj zdravnikov zapušča ta dom. Jaz mislim, da je prav, da tudi mi malo povprašamo gospod direktorico, v čem je problem. Hvala. Hvala lepa. Kar se tiče šolskih prevozov, ogromno energije, vsega je bilo že vloženo v to. Lahko se še to preveri, ampak verjetno je pa takšna zgodba, ko si sam ugotovil, zdaj je lepo vreme in otroci hodijo peš domov. Ne. Imamo pa mi same težave pri tisku ogromno staršev, ker hoče vsakega otroka skorega, da pripeljamo domov, ampak žal ne gre. Mi
na letni ravni damo za šolske prevoze čez 300 tisoč evrov. To je ogromen strošek. To bomo še govorili malo z Nina, prosim tebe, zadolžim, da še to preveriš mi zadevo. Pot proti Dolžom prepusti završnik. Tu smo se mi že pogovarjali, Boris, o tem, za tisto ograjo. Poglejte še, prosim, tisto tam, da vidimo, kaj lahko naredimo. To bom pa tudi prvič slišim to, da zapušča, bomo preverili, bom poklical direktorca, mi prosim, jutri opolnite, da jaz pokličem, kaj se res dogaja. Ja. Hvala. Še kdo? Če ne, hvala lepa za konstruktivno sodelovanje. Prisrčen pozdrav vsem, tudi tisti, ki nas spremljate preko malih zaslonov. Hvala in lep večer.